Hvaležno pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Marija Tereza, ja, verjamem, da jo poznate, no med drugim je zapovedala tudi to, da naj bi se sadilo, gojilo konopljo. No, danes pa je to na nek način še vedno tabu tema. Verjetno se vsi spomnite incidenta, ki se je zgodil v Žalcu. No, takrat smo prejeli nemalo telefonskih klicev, kjer ste pravzaprav spraševali, da ste prejšnji teden na tržnici kupili konopljino moko, pa če zdaj to pomeni, da če si boste naredili z tega piškote, da boste zadeti. No, ugotovili smo, da moramo tukaj kar meceno razčistiti pojme tašno in drugače, predvsem pa prepoznati konopljo in mogoče obelodaniti vse potencijale, ki jih kot sveta rastlina, kot jo sicer imenujemo, ima. Božo, lepo pozdravljen, dobrodošel. Danes bova konkretna, predvsem pa direktna, neposredna, taka kot sva, ne? Mogoče za sam začetek, kako ti gledaš na konopljo? Zdaj, eni so pa industrijska, pa medicinska. Kakšen je tvoj pogled na konopljo kot rastlino? Konoplja je ena in edina, je botanično gledano iz Cannabis sativa. Njeno ime pa se bi naj, mislim, njena uporaba pa bi naj določevala njeno ime. Če se uporablja v industrijske namene, je tako imenovana industrijska konoplja. Drugače pa govorimo tudi o tako imenovani medicinski konoplji. Zdaj, vsaka konoplja, tista z visoko vsebnostjo THC ali CBD, in z malo THC je lahko tako imenovana medicinska konoplja, ker ima terapevtske lastnosti pač. Z dosti CBD-ja za nevrološke bolezni, z več THC-ja pa za druge avtoimune bolezni. Kako bi lahko najbolj nevednim ljudem, ki še nimajo znanja od tem zdaj razložil, konoplja, kaj je zdaj THC, pa kaj je zdaj CBD? THC in CBD sta dva izmed 141 različnih kanabinoidov, ki so v smoli konoplje. Do zdaj jih je bilo toliko izoliranih. Ljudje, nažalost, dostikrat zamenjujejo tudi med konopljinim oljem in hašiševim oljem, oziroma konopljino smolo. Hašiševo olje in konopljina smola je eno in isto. Konopljino olje je pa stiskano iz semen konoplje in ne vsebuje kanabinoidov. Oziroma, ker je deklarirano kot hrana, lahko vsebuje do 0,2% THC-ja. Lahko razloživa še kanaboidi, ne? Kaj so, na kakšen način moramo zdaj tukaj vedeti še to obzorje, da se razširimo? Ja, najprej moramo vedeti prvi kanabinoid. Kanabinoid je ena skupina substanc v konoplji, ena od treh, obstajajo še terpeni in pa flavonoidi, in je značilna samo za konopljo. Potem je tudi imenovan naš endogeni kanabinoidni sistem, ker dejansko naše telo proizvaja identične molekule, kot so zastopane v konoplji, in prav zaradi ta naš tako imenovani endokanabinoidni sistem uravnava vse ostale ključne sisteme v telesu. In če nam primanjkuje lastnih endokanabinoidov, je edina pot pač naravna konoplja. Ker dokazano je tudi, da sintetizirane in prečiščeni, se pravi izdelki iz konoplje, govorim samo o CBD in samo o THC-ju, nimajo takega terapevtskega učinka in lahko privedajo do hudih stranskih učinkov. V Svetem pismu je tudi omenjena konoplja. Sicer neverjetno v tistem, ki ga imate vi doma, ker so potem to malo dali ven, kakor tudi reinkarnacijo, pa še marsikatere druge zadeve, ampak dejansko že v Svetem pismu in povsod v teh carih zapisih se je konoplja omenjena za zdravstvene namene. Tako. Prvi znani zapisi segajo skoraj 6000 let nazaj v staro Kitajsko. In če vemo, da stara kitajska medicina izvira iz ajurvedske medicine, se je konoplja uporabljala še prej. Zdaj v Bibliji je zapisano, oziroma imenujejo v stari zavezi že v Bibliji Kaneh Blosem. In je ena od glavnih zraven, se pravi smole mira oziroma tega svetega kadila, ena od glavnih sestavin svetega olja za maziljanje. Tekom pač tele antipropagande se je na to pozabilo in vendar moram povedati tudi, da Izraelci niso nikoli nehali raziskovati konoplje, kljub prepovedi, zato so tudi
daleč pred vsemi ostalim. Kako pa je v Sloveniji trenutno? Kakšen je, ne bova govorila, mogoče kakšen je pogled, ne, ampak kakšen je mogoče napredek v samem zdravljenju s konopljo? Slovenija je na tem področju malo zmešnjave. Leta 2014 je vlada spremenila uredbo o prepovedanih drogah, kjer je dovolila uporabo THC-ja v terapevtske namene. Dobro. To pomeni še vedno samo farmacevtski izdelki. Naravni ekstrakti so pa prepovedani. Mislim, zdaj se spet pripravlja ena sprememba uredbe, kjer bi naj naravni pripravki prav tako bili prepovedani in bi bili dovoljeni samo pač farmacevtski prečiščeni pripravki. Tu govorimo samo o CBD in THC, oziroma o razmerju, to pa je tak imenovani mešanca THC in CBD-ja, Sativex. Dobro. Ok, zdaj omenila sva antipropagando konoplje kot takim in novi uredbi, ki naj bi vsemu naravnemu, kar nam lahko dobro naredi, po domač povedan, da bi jih lahko to prodajala samo farmacija. Ali nas želi s tem zaščititi ali omejiti? Ne, s tem se samo omejuje. Glejte, nedavno smo tudi prevedli en film Znanstvenik. In od odkritja inzulina ali antibiotikov do uporabe v medicini je preteklo 1 leto. Endokanabinoidni sistem je bil odkrit pred 20 leti, kanabinoidi pred 40 ali več leti, 50 zdaj že, in se ne zgodi nič. Zato, ker enostavno konoplja je preveč dostopno zdravilo, če vemo način, na katerega zdravi konoplja oziroma pomaga, pa vemo tudi, zakaj zdravi toliko različnih bolezni. To pomeni večino, oziroma pomaga pri simptomih dostikrat sama. Večino avtoimunih bolezni, kamor spada tudi rak, nevrodegenerativnih bolezni, multipla, Parkinsonizmi, Parkinsonova, Alzheimer, demence. Tako, verjetno je prav to tisti razlog, zakaj je konoplja pač prepovedana. V knjigi Krištoferja Meška sem prebrala podatek, kjer naj bi bilo, če primerjamo zdaj pitje alkohola in pa, ne vem, uživanje trave, se pravi kajenje trave, da naj bi bila ta konkretna razlika, da naj bi bilo kar 114-krat bolj škodljivo piti alkohol, kakor pa zvečer si en joint pržgat. Dejansko pržgat joint pomeni ene vrste terapijo. Namreč alkohol je itak celičen strup, je toksin in človek lahko zelo hitro umre zaradi predoziranja. Pri konoplji se to ne more zgoditi. Nihče še ni umrl od konoplje, pride do hudih neprijetnih učinkov, tako je bilo recimo takrat v Žalcu, ampak še vedno zaradi tega ni nobenih posledic. Konoplja se uporablja, v teku je prva študija, ki je odobrena strani FDA, Food and Drug Administration, za zdravljenje posttraumatskega sindroma. Travma, posttraumatski sindrom ne povzročajo samo vojne pa ubijanja, ampak tudi izguba službe bližnjega, ne vem, mobbing v službi. In prav zato je zelo pomembno ta preventivna uporaba konoplje, ki pač nas ne privede do tega neželenega stanja. Kakšno je trenutno stanje, kar se tiče zakonodaje v Sloveniji? A jaz sploh lahko povem v eter, da si kakšnega kdaj pržgem, recimo, če me kaj boli ali pa če sem preveč v stresu, ali to sploh smem? Seveda, osebna raba konoplje ni prepovedana, ne more biti kriminalizirana, zato ker je to osnovna človekova pravica. Pol bi moralo biti prepovedano uživanje alkohola, biti prepovedano... 114krat prej bi moglo biti potem, ne? Tako, dejansko do zdaj še niso določili mejne vrednosti, pri kateri bi lahko človek umrl zaradi predoziranja s konopljo. Lahko pa povemo, da je približno tudi 2000krat manj nevarna od aspirina. Recimo LD50, to pomeni little dose, kjer umre, nažalost, pri laboratorijskih poskusih polovico živali pri določeni koncentraciji, je recimo 1:20 aspirina. 20 aspirinov pomeni 50% možnosti, da umreš. Konoplja ima 1:40 000. To pomeni, če bi en joint bil terapevtska doza, bi moral naenkrat človek pokaditi eno balo sena oziroma trave, da bi lahko prišlo do, se pravi, smrti.
Tega pa še niso mogli dokazati niti z intravenoznim vbrizgavanjem THC-ja v poskusne laboratorijske živali. Se pravi, nišče še ni umrl od tega. No, zdaj je tak čas, veliko se dogaja, sadimo take in drugačne stvari. Se pravi, a je v Sloveniji zdaj, kakšno je tukaj zdaj stanje? A si lahko posadiš kakšno bilko doma? Ali si je ne smeš, ali moraš zdaj skrivati pred sosedim, ali moraš reči, da imaš paradajz malo drugačne sorte. Kakšno je zdaj stanje? Ja, stanje je malo zmešnjave, ne? Ni edino področje, kjer je zmešnjava v tej državi, ampak na področju konoplje še posebej. Namreč gojenje konoplje nikoli ni bilo kaznivo dejanje v Republiki Sloveniji, ampak prekršek, ne vem, po 31. členu zakona o drogah. Vendar so pač policija, tožilstvo pa sodišče obrali drugo pot in so ljudi zapirali dejansko za marginalne pravzaprav prekrške. Temu je zdaj vsaj malo naredilo red Vrhovno sodišče Republike Slovenije, ki je nedavno oprostilo vseh obtožb Janka Pirca, ki je bil pred 2 ali 3 leti obsojen zaradi tega, ker je doma za ženo z multiplo in za sina z diabetesom gojil konopljo. Zdaj sodba je išla mesec dni nazaj in ga je oprostilo vseh obtožb, zato ker gojenje konoplje za lastne potrebe ni kaznivo dejanje, ampak mora biti zraven naklep preprodaje ali česarkoli drugega. Razumem. Se pravi, sva lahko konkretna. Jaz bom doma posadila na vrtu, ampak sem precej v strnenem naselju, kar pomeni, da slej, ko prej bojo to videli sosedi in sosedi bojo rekli, aha, bojo poklicali 113 in bojo rekli, ja, veste, tle pa jaz pri sosedi vidim bilke, tole pa mene spominja na uno stvar, ki so se oni takrat zastrupili, ne? In kaj? A bojo potem policaji prišli k meni potrkati na vrata, ali kaj se bo tukaj zgodilo? Moram povedati tak. Najprej me morajo najti doma. Najprej te morajo najti doma in morajo imeti neke indice oziroma sume, da se ukvarja s preprodajo drog. Če teh sumov ni, sodišče ne bi smelo izdati odredbe za hišno preiskavo, ker gojenje ni kaznivo dejanje. Zdaj so sodišča spet začela, je pa še vedno prekršek. Zdaj so sodišča okrajno začela izdajati odredbe za hišno preiskavo, vendar bomo probali tudi preko naših pravnikov to nekako urediti, zato ker če ti dobiš kazen 40 evrov, se pravi, tvoj poseg v tvojo zasebnost ne odtehta te škode, ki ti jo storijo državni organi, ko ti potikajo po predalih. Upamo, da bo to ustavno sodišče ustavilo, ker ne vzdrži tako imenovanega testa sorazmernosti med povzročeno škodo, ki je ni, in posegom v tvojo zasebnost. Bom drugač. Posadila bom 2, 3, fajn ima sonček. Najslabši možen scenarij. Plačaš 240 evrov kazni. To je najslabši možen scenarij. Ok, v redu? Ok, v redu? Če te ne dobijo, da preprodajaš. Ja, kaj bom prodajala gledalcem? Ok, dobro, to mi je zdaj že majčkeno bolj jasno. Kaj pa recimo, če si človek prižge joint, zvitek konoplje v javnih prostorih? Jaz moram reči, da zelo hitro zavoham te stvari, včasih tudi na kilometer, in pač to se dogaja. Se mi zdi, da je to rej vidim, kakor pa da nekdo pije. Da. Uporaba konoplje ni prekršek, ampak je prekršek posest. Se pravi, ti nisi kaznovan zato, ker uživaš konopljo, ampak zato, ker jo držiš v roki, kar je še ena od neumnosti. Če ni prepovedano uživanje, ne morem biti penaliziran zato, ker jo pač imam v rokah. Kaj pa, če ti nekdo drug? Če mi pa nekdo drug da joint, je pa to že kaznivo dejanje, omogočanje uživanja po 187. členu Kazenskega zakonika. In zagrožena kazen celo do 8 let, če daš mladoletniku pa do 12. Tako. Ok, lahko pogledava še eno hipotezo. Če boš kadil marihuano, se ti bojo uničile celice v možganih in boš, ne vem, o demenciji, Alzheimerjevi, shizofreniji in še čemu. To so neumnosti. Enostavno zato, ker konoplja se uporablja prav za zdravljenje vseh teh stanj, ki si jih naštela. Od bipolarnih motenj do shizofrenij, do avtizma, do vsega ostalega. Tako to so stare antipropagande.
Moram povedati, če to, glej, konoplja je najbolj raziskana zdravilna rastlina na svetu. Do zdaj je bilo izdanih čez 115.000 znanstvenih revizij na temo konoplje in to je 7 na dan. Najpomembnejša zanimivost, človek, ki je odkril anandamid, to je prvi endogeni kanabinoid, gospod oziroma profesor Lomir Hanuš, smo ga lansko leto septembra povabili v državni svet, kjer je govoril našim poslancem, oziroma če bi bili tam seveda. In tega posveta organizirala ga je društvo TRS, se ni udeležil nišče z Ministrstva za zdravje, nobenen od poslancev, dejansko smo govorili sami sebi. In tu se vidi tisti odnos, dejansko jaz pravim vedno tako. Gospodje na ministrstvih so naš servis. In če mi na njih na nekaj opozorimo, da ni prav, morajo na to reagirati, ker jih mi dejansko plačujemo. Ne pa, da se izogibajo in... Jaz verjamem, da po naši oddaji bodo absolutno tudi sami, se mi zdi, da se ljudje izjemno odpirajo, izjemno se prebujajo in izjemno tolerirajo take in drugačne stvari in so odprtega duha, tako da jaz verjamem, da bodo spremembe. Ampak če vzameva 10 let v Sloveniji, je na tem področju kaj napredka? Moram povedati tako, v zadnjih 3 do 4 letih je zelo velik napredek, civilna iniciativa je že vložila zakon, začne se govoriti, začne se pisati, ljudje se sami izobražujejo, danes ni težko najti podatke o zdravilnosti konoplje, obstaja internet, Google, tako so zelo veliki premiki in jaz mislim, da je tudi ta sodba Vrhovnega sodišča malo rezultat nasplošno javnega mnenja ali duha javnosti na tem področju. Ni več toliko stigmatizirana ta rastlina, ljudje vedno bolj vidijo, da je prepoved rastlina pravzaprav neumnost, ker rastlina kot taka ne more biti prepovedana. Niti ni bila nikoli z konvencijo Združenih narodov. Enkrat sem, takle zvečer sem razmišljala, pa to je rastlina. Ne bi rekla, neki so v laboratoriju packali skup, pa so nekaj naredili, pa zdaj to ni v redu. Ampak to raste. To je narava nam dala. Pa narava nas ima tukaj rada, kljub temu, da tu grdo delamo z njo. Pa valjda nam ne bi dala nekaj takega, na takšen način, ne? Jaz to podobno, jaz imam ogromno seminarjev, pa predavam po Evropi, ampak jaz vedno pravim, predvsem v bolj, recimo, vernih državah oziroma katoliških, kot je Slovenija, jaz si ne predstavljam, da Bog lahko naredi napako. In da nam nekdo jemlje to, kar je pač nekdo pa še zapisano je bilo noter. Po kateri državi bi se lahko zgledovali, kar se tiče ureditve in pogleda na konopljo? Izrael? Recimo Izrael, kar se tiče medicinskega programa, pol Portugalska, ki je dekriminalizirala vse droge, ampak je kriminalizirana preprodaja, pol Colorado, ker je dovoljeno gojiti, ker je dejansko so lansko leto v Coloradu zbrali višek denarja samo s preprodajo konoplje. Moram povedati, da v Coloradu v zadnjih 2 letih beležijo najnižje število prometnih nesreč, odkar je konoplja prosta na trgu, najmanj samomorov, najmanj kriminalnih deliktov, predvsem nasilnih. Tako imajo samo dobre izkušnje z dekriminalizacijo konoplje. Super, odlično. Upam, da smo na pravi poti. Še tole, a je zahtevno gojiti konopljo? Ne, ni zahtevno. Simpel ka pasulj. Raste kot konopla. Šele, ko je bila prepovedana, je prišlo rase kot kopriva. Najlepša hvala in hvala društvu Onej, da se takole za vse nas potegujete, da bo v redu. Hvala lepa. Takole, spoštovani gledalci in gledalke, na www.3x2 klepet@kavi.si boste našli še kakšno o konoplji. Dajte se ozaveščati, dajte se izobraževati, to je tista ta prava pot. Naj vam bo svet lep. Živjo!